V okviru celovite akcije čiščenja podrastja Žičke kartuzije so uslužbenci iz Zavoda Splošna knjižnica Slovenske Konjice v jesenskih mesecih že sami pričeli s čiščenjem notranjosti, ki je bila zaraščena z raznovrstnim grmičevjem in ovijajočim bršljanom. Pri čiščenju kartuzijskega obzidja pa je bila nujno potrebna pomoč iz strani članov prostovoljnega gasilskega društva Slovenske Konjice in Markove osebne plezalne opreme. Obzidje Žičke kartuzije so gasilci zaradi težke dostopnosti lahko počistili le z njihovo ustrezno opremo s pomočjo gasilske lestve. Čim bodo vremenske razmere primernejše za take vrste del, se bo pričeta akcija odstranjevanja vej in zaraslih grmov nadaljevala. Predvidevajo, da bo do pričetka pomladanske sezone območje kartuzije očiščeno in pripravljeno v vsej svoji krasoti za sprejem gostov. Skupaj s krajevno skupnostjo Špitalič je v načrtu tudi čiščenje na brežine Soješkega potoka, kjer se je grmičevje razraslo tako daleč, da pokriva pogled na veduto Žičke kartuzije.